Snemam vse. Snemam, kar boš videl, vse pa snemam. No, tukaj jaz, Edigi pa Izrael, Jon. Mi dva trajava odpeljati smeti. Kar veste, smo včer prišli napad, pa danes zjutraj na dvorišču. Ko so jezvela ob 12. Lepo fajn tukaj iz Grmovja, kako vidite, ustrelil direkt na dvorišče, do hiše. Ja. Točno tukaj imajo prostor, pokošeno celo, da lahko aparatura na pokošenem in da lahko nese do dvorišča. Bil sem sam na dvorišču in so to izkoristili. Zdaj pa lepo peljeva smeti in mu videl, kaj se bo zgodilo. Če bo kdo umrl, bo pač kdo umrl. Kaj češ, ne? Tako je življenje. Ne? Ne bomo se jih bali. Tudi za ceno smrti se jih ne bomo bali. Ko pa če je to s temi demoni, ki služijo hudiču in vso to tehnologijo. To so kar ljudje, ne? Ja, niso ljudje. To so že zveri, ampak zgleda kot človek, ampak ima demona in pobija, ne. Ja. A v glavnem so sam srbski, ga je rodil, ne. In so tudi Slovenci zraven, seveda, ki jih držijo v šahu. Ampak večinoma so pa Srbi, velika Srbija, ne. Lejte, 91-ga so šli srbski vojaki iz Kranjske vojašnice. Vitomir Gros. Pan Kranja se je pogajal takrat z oficirjem Kranjske vojašnice. Pač veste, da ni bilo bitke, so mogli iti sklonjenih glav. Rezultat je bil, da so Srbi šli ven z vojašnice in so z drekom svojim lastnim napisali na steno, vrati čemu se. No. Vratili so se in sistematično pobijali. Zdaj bo tle bomo povedali, z kjeri strani je prišel ta napadalec. Tukaj je. Točno s tukaj je strelil, ne? In segel na dorišče direkt. Ja. Do met. Srce mi je razbil kot nor. Mogli sem se napravljal. Mislil sem, da bom umrl. Ampak sem šel skozi, ne? Z Božjo pomočjo. Pa samo Jezus je ta, ki te lahko reši pri takih njihovih hudičevih scenah. Ki jih izvajajo na brezdomce, bioenergetike, zeliščarje, take kamermane, ki takele video posnemajo in tako naprej. Da vidite, depopulacija se dogaja. Ne? In zdaj nam idva peljeva te smeti in da vidimo, kaj se bo zgodilo. A me bojo z laserem ciljali, ali me bojo s psihotroničnim orožjem, ne vem. Pogumen sem toliko, da to prenesem. Itak. Seveda svojega nabožnega prijatelja nam pusti, da gre sam peljati, kakor grem z njim. In tako boste tudi vi razmišljati, ko samo ta neustrašnost vas bo rešila, da boste drug drugega čuvali, za drug drugega življenja dali, da to ni problem. Da to lahko naredite brez razmišljanja, kako to je. Ne? So se začeli avtomobili voziti okoli, pa štirikolesniki, motorji, to imajo oni, ne. In so seveda sem gor po tej cesti šli, tako in tako. Ne. Zdaj, ja, bojo tam skriti, iz bližine bojo vsekakor streljali, psihotroničnim orožjem, name, ali pa z laserjem, bomo še videli. Ne. Oba hkrati ne bojo, ne. Digijo so že včeraj, pa prevčerajšnje. Pa ne bomo šteli pač dneve, ko so ga že, to nima smisla niti govoriti. Zaenkrat, če ne vidimo nobenega avta, vemo pa, da so na poti razporejeni in da so seveda skriti z kolesi, z motorji, da vidijo, kje greva mi, da vidijo to cesto, da je nadzorujo. Saj na vsakih 500 metrov imajo siguran enega ob poti, da bo šel avto mim smeti pelat, z Izraelom sem te uno in si dig
bijem Kozikom. Oba sva borca za osvoboditev Slovenije izpod Udbovskega jarma in potem še celo za osvoboditev celotnega planeta. Mreža je nad planetom, to morate vedeti. In ta električna mreža, ki jo oni pač so dal not, ne, na nebo gor, seveda ne, preprečuje kozmično energijo, ves pretok. Ni pretoka kozmične energije. In ravno s takim pogumom, z vero Boga in z dobrimi deli, ki ga midva delava, ljudem pomagava, jih rešujeva, potujeva okrog, riskirava življenje, nama ni to problem, Bog je z nama, nadangel Mihael, nadangel Rafael, nebesa so z nama, ker sva midva pravična. Zdaj smo prišli v tole vas, je kar lepa, ne? Lepo imajo. Lepško v Ljubljani. Hočko pohor je to. Ja, tukaj so vikendi. Eden izmed teh vikendov vsekakor gosti tajno službo Sovo, teroristična organizacija. Seveda zraven še CIA-ovce in tako naprej. In lepo z avtomobili prijajo do tam, kot sem vam pokazala, kjer so mene ciljali s psihotroničnim orožjem. Uredijo svojo in prijajo sem nazaj, ne? To je to. Seveda niso edini, ne? Imajo razporjene po hišah, tudi po drugih naseljih, tam okrog, kjer so mi dva. Toliko imajo svojih ljudi, se veste. Marska jih dol že zdaj za policijo dela, veliko pomočnikov policistov je. Veliko jih je še v partiji živih, ko so dolžni vojati in tako naprej sodelovati. In tako to šiba, ne? Daleč od oči ljudi, ne? To, kar Digi Kozjek objavlja na YouTube-u, tega ne boste videli v časopisih. Zelo malo od tega. 90% se to ne vidi sploh, se vidi samo na teh videih. Pri Digi Kozjeku. Na YouTube-u. Samo tam je resnica. Tam je Bog določil to resnico, da se razkriva, da se razkazuje. Da se sleče do golega. Golob miru je še vse videl. Golob miru. Siv je bil, ni bil bel. Je bil golob. Mene, ki so krstili v svetem duhu, sem videl, ko mi je bel golob šel v usta. Pa sem pa začel lepe pozije pisati. Si posnel tole? Sem posnel, ja, ta avto, ker lahko so njihovi. Zeppelin. Tukaj imamo smeti. Se pravi, en avto je šel mim, dva sta tukaj, kar naenkrat, brez smeti. No, zdaj... Tukaj imamo gmajno, ne? Vse je kolikoli gmajna. V oddaljavi so hribi. Niti ne toliko zračne linije, kakšen kilometr manj. To je pa jih ravno zadost, da te psihotronične rože ujame. Potem pa imamo klele gor hribček pri smeteh, zdaj smo na poti, lahko dvignem. Tukaj gor je hribček, drev je, tukaj se tudi skrijejo. Tako da boste vedeli, to vam kažem za to, da boste vedeli, kako to gre, kakšno takti to imajo, kje se skrivajo, ne. Lahko pa tudi v daljavi tej poti, ne, kakšni 200 metrov stran, tamle za ovinkom, ne. Morate se zavedati, da imajo oni ta laser na iPhone 6. To morate vedeti, to resnico. To je članek o tem, ki podrobno opisuje, kako to uporabljajo, ko se to namestijo na iPhone 6. To imajo vsi kriminalisti, da morate vedeti to. Ne samo oni. Ko pač to je, naj bi bilo mišljeno kao samo za samo obrambo policije, kriminalistov, teroristične organizacije Sove, in tako naprej. To imajo vsi. Sumom, da imajo to tudi radarji. Varnostniki. Drugač pa itak je že v bistvu ta laser naštima vse povsod. Koliko. Tudi na blagajne, tudi na bankomato. Sam sprožil, da je ni problema. Pri računalnika so vse dali. Jaz sem danes preživel tentat. Če ga ne bi, sploh tega videl, ne, sploh ne bi bilo. Ne bi niti povedala mi, da zidigim, ne, kar so povedala.
Na naju se je spravil direktno šef Sove, potem ameriška ambasada, skupaj z njihovimi služabniki, CIA-ovci, ki so naseljeni po cel Sloveniji, da se razumemo, ne? Ampak mi gremo naprej, se ne predamo. Mi smo z Jezusom. Tako pač to je. Jaz prej nisem bil Jezusom, zdaj pa sem. To je najvažnejše, ker če si čist v Jezusu, potem preživiš take tentate. Ja? Lahko bi pa tudi seveda imel kajle gor psihotronično orožje, ne? To je pa psihotronični top, bi lahko imel kajle gor na tem hribčku, ker sem pokazal, ne? Tukaj gor bi ga lahko imel nameščenega, ker se ga ne vidi, pa hribčku je gor. Ja? To je, ne? Zdaj, lahko da je Digi priblizu mene, ker to morate računati, to je psihotroničnega topa val, ki te zadane, direkt, v srce, kamorkoli že, v glavnem srce ti začne razbijati kot not. Tukaj te dobro, če spijete malo vode, če jo imate, ne smete jo pa veliko, da vas ne zalije, kako ne morate dihati, ker potem ne morate dihati, ne? To je najodino past, ki bi lahko pripravili, psihotroničnim topom je tali hribček, ker je malo večji, je malo drugač, da se ga pač prepelati z avtomobilom, s kombijem, a? Kot ste že videli v predigi Koziku, da so me na Vačah tudi s psihotroničnim topom, ne, tam so ga pa prepeljali z vojaškim terencem. Tako da so pol helikopter poslali, da so določili moje koordinate, ki sem v gozdu, v Toboren, in pol pač je bilo vse lahko, ne, hribi so bili zraven. Morate se vedeti, da me oni en kilometr do meta. To si zapomnite, kaj vam govorim. A? Seveda, lahko vas tudi iz bližine, to njim ni problem. In s telefonom in psihotroničnim orožjem. Lahko ga imajo v kombiju, jaz sem to že videl, prikrit ga, z belo rjuho, v Celju, ker sem je lovil. Ja. Tako to gre, ne? Če se boriš za pravico, če osvobajaš ljudi z resnico, te pol takole preganjajo, ko se začne. Ja. Ampak se sem povedal, mi se ne damo. Ker koliko bo zdaj itak vse seval enako. Zapomnite si, 5G bo vključen. To pomeni skozi vaše televizije, skozi vaše stolpe, telefone in tako naprej, skozi elektriko, vtičence. Stali ste jih nagovorim v lučeh. Najboljše je, da izključite štrom. A? Sam do marce pa izklopite štrom. A? Pa je že več kot pol pač rešenega, ne? Če vas slučajno ne z kakšne bližne hiše s tem psihotroničnim topom cilajo, zadanejo ali pa z mikrolonovnim sevajo. Ker mikrolonovno orožje porabljajo tudi v cekarjih, minoturne, tudi v potovalkah. Greš po pločnikih, to sem že omenil v videih pred Digi Koziku na YouTubu, kako to oni naredijo. Izključijo, ko greš ti men, in vključijo takrat, ko greš ti imen. Sam potovalko na tebe usmeril, pa bom, pa ti začne razbijati srce. No, mi da se tukaj smeti srečno prenesla. Hvala Bogu. Danes so že izvedeli en atentat. Plus ob pol dveh zjutraj mislim, da. Na Ligi Kozjaka. Laser v glavo. Z laserjem v glavo so ga. Laserjem v glavo, pa to ne, nisem me zdaj to prvič, ampak zdaj sem objavil, ne, ker imam dosti, bom vsakič objavil. Ko mi bo zapiskalo šestih, bom objavil, ne, to je laser, ne. Ko mi bo srce bolil, ko mi bo špiknil, to je laser, ne, pa moram gledati. Kira ta toplo, ne, toplo kira ta. Kira bo dala, ne, demonsko obsedena, kira bo dala demonsko obsedena, pač je okrog mene za iPhone-om vse šest. To je tako enostavno, to bi nas... Vsak mulac ima to, smrtonosno orožje. Preberite si članek v misterijih. iPhone 6, smrtonosno orožje. Pa jaz ne nakladam, ko istina časa nakladajo bombarje. Jaz govorim tisto, kar je res. In to so moje izkušnje. In tako to je, ne. Ja. Bog vas blagoslovo, vsi drugač na avte preživeli. Samo Božja milost. To je vse so satanovi. So delavci, a ne. Glavni so pa srbska bija, ne, Srbi vodijo vse, ne. Srbi so zavzeli Ljubljano, na Štepancu imate še tri Slovence, ostalo se Srbija. In pobijajo enega po enega, z laserji, z zvokom,
to se vojaška tehnologija 50 let stara, ne, to govorim vojakom, ne, navadnim ljudem, ki tega ne bojo razumeli, prosim nobenega komentiranja, samo v tišini tole pogledajte, sploh ne bom dal možnosti, da to komentira, tiska ve, ve, tiska ne ve, pač ne ve, ne. Veste, da sem jaz komandos, da sem obveščevalc, ne, tajni, ampak javni, da sem se učil od Assangea, od Snowdena, od Špogarja, ne, od Špogarja, od Blaža Svetka in od ostalih mojstrov, ne, od Jezusa in tako naprej. Pač, jaz, mene ne boste mogli ubiti s tihim orožjem, ne, lahko pa pač probate, poskušate z kakšno detonacijo, ne vem, tono TNT-a, če vam bo uspel, da se bom jaz ravno tam pelil. Z laserji mene ne morete ubiti, zato ker sem zaščiten. Tako je, v tem bo Bog odločil, ne oni. Tako, tudi psihotroničnem orožjem me ne morajo ubiti. Z nevidnim orožjem mene ne morete ubiti, ne. Sem vam pa povedal, zakaj sem prišel na zemljo. Jaz sem, moja naloga na zemlji je saditi sadna drevesa in to 600 milijonov v Sloveniji. Ne glede na vse. Pa tudi če bombe letijo. Jaz bom teh 600 milijonov dreves organiziral, da se posadi do 2025. In potem iz moja naloga izpolnjena, a ne, ljudje božji, kaj ne vam rečem. Kaj vi res mislite, da sem jaz psihični bolnik? Jaz sem geni. Evo geni. In še nekaj sem, ne. To jaz sem tudi egi tio. Ne? Ja. Egi dio je Bog. Pač Bogdan sem jaz. Egi di. Zdaj se peljava tle nazaj, Hočko Pohorje, do plamena Pibra. Pač ni nobenega nikjer videti. O, so skriti, ver skrbi. Dobro so skriti, a ne, pač imajo tudi... Moje izkušnje na 500 metrov so postavljeni v Grmovju. Ne, tam le gori lovsko pozvalnico, ne. Ne, pozvalnico, ne. Pa če ti ne bi slučajno v kakšen godrev zavil, ne, tako da oni imajo to po nadvorom. Še nekaj vam bom povedal, ne. Se pravi čuje, pod zadnje sem mene krožnike popravil. Vam povem še to, da... Srbsko obveščevalna služba pa tisti Slovenci, ki so jih ujeli, opaz, da delajo za njih, ne. Vsi reševalni kombi so v privatnih rokah in delajo za obveščevalno službo. Nekateri, ne. In oni imajo aparature za psihotronično orožje. To je nevidno orožje. In ga uporabljajo na možgane in to so takšne poškodbe, da človek ne more zdržati. In reče nehajte, ne. In ljudje, vsi ostali, ki tega ne vidijo, narejeno je tako inteligentno, da samo žrtev ve, kaj se dogaja. In nihče drug pa lahko zraven njega sediš. Razumete? Nihče drug in lahko zraven njega sediš. To je delo obveščevalne teroristične enote Sova. In pija, skupaj delate, ne. Ja? In se pravi, reševalno vozilo, njihovo, odzadje obveščevalec, najprej te obstreljujejo, ti začneš se dret, ker je to napad na možgane, oči dobiš take, ne. To so poškodbe, vi razumete to, da so poškodbe, to so teroristične poškodbe. No, potem imajo še enega izdajalca na terenu, on pokliče rešilca, tle se enemu zmešali, to je krinka, stari, slušajte. In potem te peljajo na psihiatrijo in tam te do konca mučijo in te ubijajo, ne. Zdaj to delajo Matjažev, drstvenško, no. Tok, da veste, to delajo meni že od 20. Trikrat so me uspeli spraviti na psihiatrijo s tem orožjem. Zdaj me več ne morajo na psihiatrijo, zdaj mi lahko samo še rečejo, premagal si nas. To je pa naša okolica tu, tukaj iz hriba dol, tam spodaj imamo hišo. Vse te smeri, ki ga vidimo, ne. Tukaj spodaj imamo dvorišče. Z ceste, ne, je dosegljiv njim, seveda, to dvorišče, s kjerkoli orožjem. Včasih zapiskava, kadar so mim hiše, da se najava, da prihajava. Tukaj je ta cesta lepa naša. No, še to vam povedalo, ne, tale naš sosed, lele, Krovc, pač dela za njih, ne, za policaje, za kriminaliste, ne.
in pač tudi ima napravo eno priklopljeno na hišo, ki celo noč cvet. In tako naprej, ne, je pač mal uženjen z šmarenco, ne, precej močno odvisen od šmarence. In misli, da lahko grozi, ne, nam poštenim ljudem. Tlele pač Grašič, Gradišar, Možakar. Mi smo pa v gozdu, ne. Pa delamo raja, ne, samo skrbni smo. Zato, ker je pač to način življenja, ki nas osrečuje. Seveda ta nov svetovni fašizem želi pobiti vse, ki so svobodomiselni, samoorganizirani, samooskrbni. Zato je ves sistem fašistično naravnan. In zdaj so še prepovedali Kurt Ogen, vodnake med, skratka, odvisni od vseh. No, mi nismo odvisni od nikoga. Danes lahko kasneje ukinejo denar. Mi imamo semensko banko, rastlinjake, zemljo, nabiralništvo, rastlinstvo, vse imamo. In teh ljudi v Sloveniji je, ne boste verjeli, da bom povedal dost, toliko, da bomo naredili raj. Raj bomo naredili, vsi bomo osadili. Seveda te zločince bo pa specialna enota Moris polovila, kdor se bo piral, bo popit, ubit, tisti, ki bojo zbežali, bojo po Interpolu upravljeni, tisti, ki se ne bojo branili, bojo pač sojeni, ne? In pač bomo uvedli tudi nov kazen izgon iz države, za večno. Evo, pošla sva srečno nazaj. Bog vas bogoslovi.